Polje, kdo bo tebe ljubil? Polje, kdo bo tebe ljubil? Spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni. Okoljski ministri Evropske unije so na ponedeljkovem srečanju v Luksemburgu na glasovanju potrdili novo sporno zakonodajo o obnovi narave. Ta je nastala leta 2022, kmetje iz vse Evrope pa so si dve leti zaman prizadevali, da bi besedilo popravili in izboljšali. Nevladne okoljske organizacije so si skupaj z zelenimi prizadevale in zelo pritiskale na javno mnenje, da bi zakonodajo, ki nima ne točnih ciljev, še manj pa določenih finančnih sredstev, sprejeli še pred zamenjavo Evropskega parlamenta. Zakonodaja o obnovi narave, kot se ta nov zakon imenuje, je bilo PR-ovsko temeljito premišljeno in izbrano ime, zato da ga splošna javnost nekritično sprejme, saj se le redko kdo poglobi v branje same vsebine. Na to je že pred meseci opozorila Polona Globočnik iz Avstrijske kmetijsko-gozdarske zbornice. Ta zakon je v bistvu zelo kompleksen, napisan na približno 240 strani in s takim naslovom Zakon o ohranitvi narave, kjer mu vsak laik ali pa vsak, ki se zanima za, ali pa ki mu je mar za prihodnost našega planeta, v bistvu skoraj ne more biti proti. Ampak če se gre, naprimer, bolj v detalj, se ta zakon fokusira na ohranjanju narave v primerjavi s preteklostjo, se pravi, cilj tega zakona je, da se različne biotope ali pa življenjska okolja spravi nazaj v stanje, kakršno je bilo v preteklosti, se pravi, več desetletij nazaj. To je točka, kjer se stremi in to je tudi velika kritika, se pravi, vsaj kmetijskega zagovorništva ali pa dela avstrijske vlade. Pravimo ali pa pravijo, da skozi klimatske spremembe so težave, s katerimi se soočamo drugačne, nove in da zato rabimo nove pristope, inovacije, rešitve in ne vračanje v stanje, ki je bilo mogoče pred 40-50 leti. Zakon je zelo fokusira mogoče na birokraciji, pa na prepovedih in ne na inicijativah in na spodbudi kmetov, kar je pa po moje v strukturi v kmetijstvu, kakršni imamo v stanju kmetijstva, kar bi bilo nujno potrebno. Verjetno res ni med nami človeka, ki bi bil proti obnovi narave, saj vsi vemo, kako pomembna je in kako je od dobrega stanja v naravi odvisna naša prihodnost. A zdi se, da so cilji, s katerimi je bila pisana nova zakonodaja, predvsem napajanje naravovarstvenih organizacij iz vse Evrope s sredstvi za njihovo delovanje, saj bodo prav te organizacije v veliki meri podajale predloge, izvajale študije in konec koncev tudi sam monitoring stanja. Dobra domača hrana je delo pridnih rok. Intenzivna politična razprava okrog sprejemanja novega zakonskega predloga je privedla do negativnega stališča odbora za kmetijstvo in okolje v Evropskem parlamentu, vendar tudi to ni bilo dovolj, da bi se preprečilo sprejetje zakona na ponedeljkovem plenarnem zasedanju okoljskih ministrov. Zakonodajo so sicer v Luksemburgu podprli ministri 20 držav članic, kar predstavlja 66% prebivalstva Evropske unije. Proti so glasovale Italija, Madžarska, Nizozemska, Poljska, Finska in Švedska, Belgija pa se je glasovanje vzdržala. Sprejetje samo je omogočila avstrijska okoljska ministrica, ki je kljub drugačnemu stališču avstrijskih dežel in nasprotovanju avstrijskega kanclerja zakonodajo ponedeljek na svojo roko podprla. Nevladne okoljevarstvene organizacije iz vse Evrope to njeno potezo hvalijo in pozdravljajo in se ne menijo za dejstvo, da je šlo pravzaprav za prevaro.
Avstrijska ljudska stranka pa je v četrtek uresničila svoje grožnje in zaradi zlorabe položaja kazensko ovadila ministrico Gewessler. V ovadbi Avstrijska ljudska stranka trdi, da je bila odobritev zakonodaje strani ministrice na ravni Evropske unije neupravičena po avstrijski notranji zakonodaji in je protiustavna, saj so dežele nasprotovale sprejetju zakonodaje. Prav tako ministrica ni sklenila dogovora z avstrijskim ministrstvom za kmetijstvo, kjer tudi jasno nasprotujejo tako imenovani zakonodaji o obnovi narave. Zakonodaja Evropske unije namreč svojimi členi o varovanju narave vpliva tudi na zakonodajo, ki je v izključni pristojnosti avstrijskih dežel, ki pa so maja lani izdale enotno stališče, da ne podpirajo zakona o obnovi narave, kot je predlagan. Kasneje so bile avstrijske deželne vlade deležne izjemnega medijskega pritiska in temu je botrovalo, da sta dve deželi od devetih, torej Dunaj in Koroška, spremenili mnenje, a to po mnenju avstrijskih oblasti ne dovoljuje, da bi okoljska ministrica glasovala za sprejetje zakona. Avstrijski ministrici Leonori Gewessler v primeru obsodbe zaradi zlorabe položaja grozi do 5 let zapora, če pa bodo v sodnem postopku dokazali, da nastala škoda presega 50 tisoč evrov, pa je možna tudi kazen do 10 let zapora. Na radiu Ognjišče poslušate kmetijsko oddajo. Do ponedeljkovega sprejetja zakonodaje o obnovi narave so kritične tudi vse slovenske kmečke stanovske organizacije. Predsednik najštevilčnejše Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije Roman Žveglič pravi, da sprejetje ne pomeni nič dobrega, ne? Predvsem zato, ker imamo, če smem tako reči, štartne osnove napačno zastavljene. Ne? Sej, če bi imeli naturo v glavnem v gozdovih in v skalovitem območju, ne pa na najboljših kmetijskih površinah ob vodotokih, kakor je seveda v Sloveniji, nam to seveda potem lahko ali pa nam bojo ta nova evropska uredba o varovanju narave, ki je še eden od teh popolnoma nerazumnih predlogov bruseljskih birokratov in te evropskih zelene politike, ki zopet gleda na počes, ne pa da bi se seveda pogledalo v štartni osnovi, kaj katera država ima, koliko ima biodiverziteto, koliko se ohranja narave, to v Sloveniji lahko povemo, da smo med najboljšimi na svetu po ohranjanju narave, to seveda vsi vidimo, ampak tle odzadi so vse ti okoljske organizacije, ki seveda tukaj noter vidijo en svoj kos pogače ali pa da predstavijo piskrček, če po domače povem. Žveglič še dodaja. Počakajmo, videli bomo, kaj bo na evropski ravni tudi zdaj v luči evropskih volitev, nove evropske komisije zadeva naredila. Bomo pa seveda v Sloveniji mogli biti zelo pozorni in na vsako kakršno odločitev o teh območjih, ki bodo šle mimo kmetijske stroke in mimo potrebe po pridelovanju hrane, se prav bomo morali ostro nasprotovati. Na Kmetijsko-gozdarski zbornici Slovenije še pojasnjujejo. Jaz se bojim, da tudi ta zasuk na evropskih volitvah, ki je šel v desno, se bojim, da te pač struje ne bodo se znale stopiti skupaj, se povezati saj pri teh ključnih zadevah, kaj to pomeni za posamezno državo in da bo seveda te evropska zakonodaja vedno imela najprej osnovo stanje, analizo stanja v posamezni državi in šele potem nadgradnja tega, kaj je potrebno spremeniti, pa kaj je potrebno omejiti.
Poglejte, v evropskem prostoru so zdaj nevladne organizacije z področja okolja pritiskale predvsem s tem, da javne raziskave, torej raziskave javnega mnenja kažejo, da javnost to uredbo podpira. V teh raziskavah so seveda vpraševali tako, kdo med nami bi rekel, da ni za to, da se ohranja narava. Ampak konec koncev ti ljudje ne morejo odločati o zemljiščih nekoga, ki je njihov lastnik. Gledajte, napačno je to, ne, ker se je, ker so uredbe in zakonodajni predlogi pripravljali na podlagi tega, kaj je javno mnenje, ne pa kakršno je dejansko stanje narave skozi podatke, ki so napravljeni strokovno, analitično in se prav z temi dejanskimi raziskavami, ne pa kaj si nekdo želi. Ne. In to je ta čist napačna percepcija politike Evropske unije, ne, kar se tiče ohranjanja narave. Zavedajmo se, da nas kmetijstvo vse preživlja. Varovanje ekosistemov iz pisarni in hodnikov pomeni dodaten pritisk na kmetijstvo, posledica omejevanja kmetovanja pa bo opuščanje pridelave. Kmetijstvo teh pritiskov ne bo preneslo brez ustrezno visokih finančnih nadomestil. Zakon o obnovi narave pa jih trenutno ne zagotavlja, kar je nesprejemljivo, še opozarjajo na Kmetijsko-gozdarski zbornici Slovenije. Poseg v habitate lahko slabi ekonomsko moč kmetij, to pa lahko vodi do opuščanja kmetovanja, kar lahko privede do izgube travnikov in pašnikov in posledično vpliva na manjšanje biotske raznovrstnosti. V Sloveniji se površina trajnih travnikov in pašnikov zmanjšuje predvsem zaradi opuščanja kmetovanja, ki vodi v zaraščanje kmetijskih površin. Najbolj pa nas žalosti, da odločevalci pozabljajo na najboljša kmetijska zemljišča, ki jih izgubljamo spozi davo, še opozarjajo v Kmetijsko-gozdarski zbornici Slovenije. Dobra domača hrana je delo pridnih rok. In kaj dejansko določa zakon o ohranitvi narave? Določa ambiciozne cilje in vsebuje celo katalog možnih obnovitvenih ukrepov. Do leta 2030 je tako potrebno obnoviti 20% kopenskih in morskih območij, do leta 2050 pa vse ekosisteme, ki jih je treba obnoviti. Še vedno ni jasno, kdo bo odločal o tem, kaj je treba obnoviti in na stanje, koliko desetletji nazaj naj bi se te habitate obnovilo. Kmetje v Avstriji, razočarani nad dejstvom, da je prav avstrijska ministrica izigrala njihova stališča in stališča avstrijskih dežel, se cinično sprašujejo, če bomo obnavljali habitate iz časov dinozavrov in koliko mest, avtocest, letališč in tovarn bo porušenih, da bomo spet lahko dobili zaželjene travniške habitate. Natančen način doseganja ciljev nove zakonodaje namreč kljub ponedeljkovem sprejetju ostaja nejasen in naj bi bil opredeljen šele v nacionalnih načrtih držav članic Evropske unije. Kot vodilo so predlagani ukrepi, kot so recimo zmanjšanje uporabe pesticidov in gnojil, ponovno poplavljanje močvirnih območij in širjenje obrežnih območij, kmetijska pridelava pa naj bi se umikala z območij Nature 2000. V Avstriji je pod Naturo dobrih 9% površine, pa tamkajšnji kmetje bijejo plat zvona. Pri nas imamo 38% Nature 2000 in 76% zemljišč v težjih pridelovalnih pogojih. Glede na stanje orne zemlje na prebivalca, ta pristop torej še kako ogroža samo oskrbo Slovenije.
Na Ministrstvu za naravne vire in prostor nam v minulih dneh niso uspeli najti sogovornika, ki bi lahko povedal, kakšne cilje bo glede obnove habitatov zasledovala Slovenija. Napotili so nas le na novico na njihovi spletni strani, kjer so povzeta dejstva iz novega zakona. Zanimivo je le, da slovenska stran izpostavlja vlogo kmetijstva kot tistega, ki bo moralo največ storiti za obnovo habitatov. Specifične zahteve za posamezne ekosisteme namreč navaja v tem vrstnem redu. Najprej, ukrepi na kmetijskih zemljiščih, s katerimi se bo izboljšalo stanje vsaj 2 od 3 kazalnikov, indeks travniških metuljev, zaloga organskega ogljika v mineralnih tleh njivskih površin, delež kmetijskih površin z visoko raznovrstnimi značilnostmi krajine. Ukrepe v gozdovih za spodbujanje biotske raznovrstnosti, odstranitev nepotrebnih umetnih ovir na rekah, ukrepe za doseganje naraščajočega trenda zelenih površin v urbanem okolju. Način za doseganje ciljev bodo države opredelile v rednih nacionalnih načrtih za obnovo narave. Slovenski še ne obstajajo. Za pripravo in uvedbo konkretnih ukrepov ter določitev prednostnih območij za obnovo do leta 2030 naj bi države imele dobri 2 leti časa. Po uveljavitvi uredbe morajo članice Evropske komisije posredovati načrt za obdobje do junija leta 2032, nato načrt do sredine leta 2042 in nato še do leta 2050. Na radiju Ognjišče poslušate kmetijsko oddajo. Ob 30-letnici Govedorejskega društva Domžale se bo v torek na dan državnosti na kmetiji Črnivec v Zgornjih Jaršah odvila regijska razstava Živine 4 pasem. Več o zanimivem dogajanju, ki smo mu v slovenskem prostoru žal premalokrat priče, pa nam bo povedal vodja organizacijskega odbora razstave gospod Rafko Rokavec, strokovnjak z Kmetijsko-gozdarskega zavoda Ljubljana. Gospod Rafko, najprej lepo pozdravljeni. Pozdravljeni tudi vi in vsi poslušalci in poslušalke Radija Ognjišče. Morda bi vas najprej izzval z vprašanjem, kaj pomeni 30 let strokovnega dela. Namreč Govedorejsko društvo Domžale je bilo ustanovljeno prav z namenom, da se rejci povezujejo in da se doseže čim večji napredek. Drži, namreč Govedorejsko društvo Domžale je v 30 letih naredilo pomemben rejski dosežek, tako v količini prireje mleka, kot v kakovosti same prireje mleka. Namreč v 30 letih se je povprečna prireja po kravi podvojila, prav tako se je pa tudi znatno povečal odstotek beljakovin v mleku, kar kaže, da so bile odločitve na področju selekcije in rejskega dela, predvsem pa menedžmenta na kmetiji, to pomeni skrbe živali, da so bile ustrezne in da so pripomogle k pomembnemu rejskemu dosežku. Gospod Rafko, verjetno ste strokovnjaki veseli, da vam je uspelo to narediti v 30 letih, ko pogledaš nazaj. Ja, zagotovo. Samo v prvi vrsti je treba le poudariti trud in požrtvovalno delo rejcev, ki so v razmerah tržne ekonomije izpostavljeni razmeram na trgu. Namreč pred 30 leti so rejci lahko recimo z 10 molznicami tako rekoč je kmetija preživela, danes tako rekoč je pa že 30 krav premalo, kar pomeni, da je na eni strani se tudi zelo veliko zmanjšalo število rejcev, ki proizvajajo mleko. Po drugi strani so pa kmetije, ki so ostale, se pa precej povečale in tudi posledično se je povečala mlečnost tudi po kravi. Tako da razlike so zelo velike.
Gospod Rafko, ob tej 30-letnici ste se odločili, zagrizli, naredili veliko delo, pripravili boste v torek regijsko razstavo živine z ocenjevanjem, z izborom šampinjonk. Vse skupaj se bo začelo na praznik ob 10. dopoldne. Ja, ta razstava sovpada z rojstnim dnevom naše domovine, naše države, Republike Slovenije, in datum je bil izbran zelo premišljeno in ne, da se ta praznik, bi temu rekel, nekako proslavi tudi za tako razstavo v 30-letnici Godrejskega društva, ki res uspešno deluje že vseh 30-ih let. V 30-ih letih je organiziralo 3 razstave živine. Zadnje leta 2000 skupaj z Govedarskim društvom Kamnik, ki je bila razstava v Komendi. Je pa treba poudariti, da na tej razstavi ob dnevu državnosti, da je dan poseben poudarek tudi mladim kmečkim družinam kot nosilci bodočega razvoja kmetij, s katerimi se bodo predstavili s telički, ki jih bodo vodili otroci. Tako da nekako bi zaokrožil kot eno veliko praznovanje našega največjega državnega praznika. Ja, zanimivo, lepa odločitev. Bi vas pa vseeno, gospod Rafko Rokavec, prosil, da poslušalkam, poslušalcem poveste, kako se bo vse skupaj odvijalo. Najprej bo verjetno ocenjevanje živine in šele potem izbor šampinjonk. Ja, prireditev je zasnovana tako, da bo najprej malo, to se pravi, kulturnega programa ob samem državnem prazniku, potem pa bo sledilo ocenjevanje s tem, da bo po pasemskih sklopih najprej neke živali naše edine avtohtone pasme, cika, potem sledi naša tradicionalna pasma, rjavo govedo, in potem kasneje še lisasta in črnobela pasma, ki sta zastopani v največjem številu. Tu bo pa tudi potem za vsakim pasinskim sklopom tudi sledil izbor najlepših živali z najlepšim imenom in pa seveda izbor šampionk. Verjetno se kmetje potegujejo, bi radi ta naslov v svojo štalo, bomo videli, kako se bo vse skupaj šlo. 4 pasme goveda boste torej ocenjevali. Tako, 4 pasme goveda, cika, rjava, lisasta in črno-bela pasma, s tem, da prvi 2 pasmi bo ta kategorije telic in pa krav, medtem ko pri lisasti in črno-beli pasmi pa bo 5 skupin živali, to se pravi telice, prvesnice v 2 skupinah, mlajše in pa starejše krave. Povrhu tega pa bo tudi še nekako predstavitev tudi mladih rejcev, ki so odločilno bodo pripomogli k, upam, k uspešni organizaciji te razstave, kajti brez dobre priprave živali, ki jih upravljajo mladi rejci, ki danes razstav, tako da kot sploh ne moramo zamisliti. Napisali ste, vse skupaj se bo odvijalo na kmetiji Črnivec, tam se zdaj že odvija postavljanje šotorov in tako naprej v Zgornjih Jaršah. Kmetija je zelo znana, tako da ljudje vedo, kam priti, verjetno pa bodo parkirni prostori tudi označeni. Ja, to je zelo lepa lokacija, zelo lep pogled na Kamniške planine, potem na znano cerkev, Homško cerkev, bo na travniku nasproti kmetije in s parkingom nikakor ne bo nobenih problemov, tako da računam, da bo lepa prireditev, tako si tudi želimo. Gospod Rafko Rokavec, hvala lepa za ta pogovor. Čestitke za 30 let delovanja Govedorejskega društva Domžale, tudi za 30 let strokovnega dela, ki je prineslo take rezultate, o katerih sva prej govorila. In čestitke za pogum, da ste se odločili in pripravili razstavo. Najlepša hvala tudi vam in vse dobro želim vašim poslušalkam in poslušalcem Radio Ognjišče. Zavedajmo se, da nas kmetijstvo vse preživlja. Uh,
Zdaj pa se, spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci, ozrimo še malce na 30-letnico Govedorejskega društva Domžale. Z nami je predsednik, gospod Boštjan Luznar. Gospod Boštjan, lepo zdrav. Lepo zdrav vam in vsem vašim poslušalcem. 30 let je kar lepa doba nekega delovanja, sploh na strokovnem področju, na stanovskem področju. Kaj bi rekli o samem društvu? Res je. Govedorejsko društvo Domžale je bilo ustanovljeno pred 30 leti in tudi takrat je bila prvikrat organizirana regijska razstava živali. Samo društvo danes pokriva 7 občin. V srednji Sloveniji, to od Domžale, Moravče, Lukovica, Mengeš, Trzin, dol pa v Ljubljani in pa mestno občino Ljubljana, tako da združujemo govedorejce z tega področja in smo zadnja leta tudi kar aktivni. No, in leto smo se odločili, da za 30 let svojega delovanja pa ponovno organiziramo samostojno regijsko razstavo živali. Taka razstava je kar zalogaj, da jo pripraviš, da pripelješ živali, da so živali poštimane. Moram reči, da je to res kar velik zalogaj. Mi smo se kar pozno odločili, da se tega lotimo, no, ampak smo bili pripravljeni, da nam to tudi uspe in nam je tudi uspelo. Organizacijski odbor, tam dobrih 20 ljudi aktivno dela zdaj zadnje pol leta, seveda pa zraven sodeluje pa še mnogo večja skupina. Predvsem moram tle pohvaliti poleg organizacijskega odbora tudi mlade rejce, ki jih je mislim, da prek 40 k zadnje tedne pripravljajo te živali, ki bodo na razstavi. Videti bo kar 4 pasme živali, kaj ne? Tako je, ja. Črno-bele, lisasta, potem rjava in pa cika. Skupno bo predstavljeno 97 živali, od tega 81 odraslih pa 16 teličk, ki jih bo vodile pa mlade kmečke družine, ki smo jih vključili tudi v samo razstavo. Torej, v torek bo videti marsikaj lepega. Se mi pa zdi, da bo še najlepše to, da se boste po sami razstavi, potem ko bodo izbrane finalistke, lahko rečemo tiste krave, ki bodo zmagale, ustavili še skupaj, se podružili. Rejci ponavadi nimajo časa za to, kaj ne? Ja, res je. Vedno smo tudi ta čas, je, bom rekel, čas, ko je košna, ko je veliko dela na poljih in tako naprej. Ampak pač za državni praznik se mi zdi pa, da je prav, da smo tudi kmetje, ki smo bili že v preteklosti nosilci slovenstva, da lahko organiziramo na takšen dogodek in da se podružimo skupaj. Poleg tega se bojo predstavili tudi lokalna društva podeželskih žena, pač kmetic, pa tudi določeni pridelovalci oziroma predelovalci lokalne hrane iz teh kmetij, ki jih mi pokrivamo, bodo tam lahko predstavili in bojo videli tudi lahko oziroma preizkusili tudi kakšne dobrote. Torej, gospod Boštjan Luznar, velja vabilo tudi za družine, za otroki, kaj ne? Tako je, tega bomo zelo veseli. Tudi sami smo se letos odločili ravno zaradi tega, ker želimo povedati, da pač kmetijstvo gre naprej in mora jeti in da so mlade družine na kmetijo zelo pomembne. Se bodo predstavili tudi 14 kmečkih, mladih kmečkih družin na sami razstavi in smo zelo veseli, no, vseh mladih, ki pridejo, ki sodelujejo in ki bojo prišli tudi na samo razstavo. Gospod Boštjan, hvala lepa za tole vabilo, predvsem pa čestitke. Hvala tudi vam in seveda dobrodošli vsi poslušalci in poslušalke, tudi Radio Ognjišče, da se nam pridružijo na sami razstavi. Tako, to je bilo vse, kar sem pripravil za naše današnje druženje, spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci. Lepo nedeljo vam voščiva tehnik Boštjan Smole in voditelj Robert Božič. Se slišimo čez teden dni. Zavedajmo se, da nas kmetijstvo vse preživlja.